V razstavišču knjižnice Ivana Potrča Ptuj smo bili priča odprtju gostujoče razstave Andrej Šifrer 70 let, nič proti večnosti. Andrej Šifrer, avtor in pevec popularne glasbe, je na slovenski glasbeni sceni prisoten že več kot 45 let. Razstava, ki so jo pripravili v Gorenjskem muzeju, je doprinos k enkratni karieri Andreja Šifrerja in čudovit vpogled v njegovo izjemno glasbeno ustvarjanje. Obiskovalce je skozi razstavo in svoje življenjske mejnike popeljal kar Andrej sam. Dolg časa smo čakali, da bomo dobili prostor tukaj in zdaj hvala Bogu, da smo tukaj. Zdaj tako, tudi jaz nisem najmlajši, Ptuj je pa najstarejši, tako da je paševa skupaj. Razstava pravzaprav ponuja par segmentov, ker ne moreš na štiri stene obesiti celega življenja. Ampak tukaj je predvsem diskografija, potem so priznanja, moja mladost, sodelovanje s tujimi glasbeniki, ki ga je bilo bistveno več kot vsi drugi slovenski muškontari skupaj, in pa na konc koncev tudi malo te prijateljske vezi in pa zlate, srebrne, platinaste plošče. Šifrer je v karieri izdal 15 studijskih plošč, 10 kompilacij ter nekaj singles. Skupaj je prodal nekaj čez 500 tisoč nosilcev zvoka. Kot pravi, se je njegova kariera gradila sama, zato dogodka oziroma mejnika, ki ga je zaznamoval, ne more izpostaviti. Pravzaprav so, to se ne može samo na eno stvar osredotočiti, ker je predolg časa že vse skupaj traja. Ne? Jaz sem recimo 30. junija 1977 diplomiral na pravni fakulteti. Ne? In nikoli nisem delal v pravu in sem kasneje ugotovil, da poklic ni tisto, za kar se izšolaš, ampak poklic je tisto, za kar si poklican. In mene še zdaj kličejo. Moj oče me je naganjal v službo, ampak to, kar sem jaz počel, zanj ni bila služba. Ne? Zdaj, potem se je pa zgodilo par tako imenovanih slučajev ali udarcev usode, kot jaz pravim, oziroma bistvene odločitve v moji glasbeni karieri nisem jaz sprejel, ampak so se same zgodile. Jaz bi to rekel, da je največji dogodek, zdaj, če že hočeš, da nisem bil toliko pameten, kot je bila neka sila, ki je nad mano, a ji rečemo usoda, imenujemo jo z večjimi imeni, narava, vesolje, Bog, karkoli že, ampak moja pamet ni toliko dobra, da bi to sestavila, kar je tukaj zavideti. Razstava je bila na ogled ves mesec december.